Karolina, videl sem emocije po končanem dvoboju, žalost. Res je, mislim spet še... Še spet en rezultat, ki ga nismo pričakovali, sploh res bravo, Angel, čestitam. Aleško, nimam besed, ampak lahko ti sam povem, da si en največjih borcev, ko smo jih spoznali. Hvala. In tudi hvala ti za to, da si pač skrbel za nas. Vedno si poskrbel najprej za nas, pol zase. In pač te ekipa res hvaležna in si res počuta in si res dal en velik pečat, mislim, pustil si ga. In res smo ti hvaležni z nas srca. Hvala. Vse se vidimo zunaj. Aleš, kaj praviš na te lepe besede? Ja, zelo sem jih hvaležen, saj sem rekel, da dokler je ekipa držala skupaj, pač to ni problema delati. Enkrat sem jih mogel zanj še nekaj dni nazaj malo poslati nekam, da smo se pol malo usedeli pa malo dorekli par stvari. Tako da dokler ekipa vrača, ni težko da svoje energije, ker imam pač velika. Tako da tudi hvala ekipi za vso podporo. Saj sem jim rekel, zdaj, ko bom šel, da mada ostanejo skupaj, da nočem jih gledati po televiziji, da se nekaj pričkajo pa med sabo kregajo. Odličen nasvet. Pa da ne cmizijo preveč za mano, ne. Kaj danes bom ješel zvečer na eno serveso, oni bojo šli pa v vilo pač. Tako je življenje. Lej, dejva se vrniti na dvoboj. Začel si ga odlično. Kaj se pa potem zgodi? Ja, pač kondicije je bilo dost. Na meti sem bil pa malo preveč nenatančen. Tako da Angela sem sicer na kondiciji držal, je bil pa on zaključko bolj natančen. Tako da dokazal je, da je psihično očitno dost močen, da na konc, kaj je bilo potrebno se zbrati, da je zadev. Jaz sem pač imel malo smole mogoč, ampak pač zmago je pošteno, tako da sem dal tudi takoj roko. In to je to. Športno, fair. Tako. Kako bi pa drugače opisal tvoje popotovanje skozi Hexatlon? Ja, ker sem prišel, sem parkrat zgubil, potem sem ene par zmag na nizu, potem sem jih kar nekaj spet zgubil. Pa je bilo pa tako nekje, ne. Pač roller coaster je bilo. Lahko je bilo veliko zmag, pa je bilo kar nekaj porazov, pa je bilo spet 1-1. Vem, da je Jan vesel, da grem, ker je rekel, da sem ga največ namazal v temu Hexatlonu. Tako da pač... Ampak nasplošno je pa fajn izkušnja. Ma super izkušnja, ker nam pozabil cel življenje. Lej, jaz bi pa še svoje osebno dodal, da sem zelo z veseljem spremljal tvoje nastope. Pa ne sam nastope, tudi to, kar je že Karolina govorila, in to je tvoj odnos do svoje ekipe, do vsakega posameznika in pa tudi odnos do nasprotnika. Vidi se, da si velik športnik in, lej, želim ti veliko uspeha v tvojih naslednjih tekmovanjih. V čast mi je, da sem te spoznal. Le tako naprej. Vidim, da nisi potrt preveč, ne. Ker veš, da je življenje dolga dirka. Tako, vsak konec je nov začetek.